Spoštovani kolegi, kolegic še ni. Gospa Cigala se je upravičila zaradi smrti v družini Romana iz Črne pride. Sklepčni smo. Predlagam, da začnemo z današnjo prvoredno sejo Sveta Koroške regije. Pozdravljam tudi novinarje, ki so tu in so ostale, ki so vabljeni na posamezne točke dnevnega reda. Torej, sklepčni smo. Pred vami je zapisnik tretje redne seje Sveta Koroške regije v mandatu 14-15 dne 29.6.2015. Ima kdo kako pripombo na zapisnik? Sklepi so bili realizirani v skladu z zapisanim, razen sklepa v zvezi z tovornim potniškim prometom. Razgovora sestanka z železnicami še ni bilo, ampak razgovor z gospodarstvom tečejo stvari normalno, tako da v oktobru vseeno pričakujem sestanek z železnicami na to temo. Vse ostale stvari so zapisane. Ima kdo kako pripombo? Če ne, potem dajem zapisnik na glasovanje, kdo je za sprejem zapisnika, tretje redne seje. Vsi za. Hvala. Pozabil sem vprašati, če ima še kdo kako pripombo na zapisnik oziroma želi kako dodatno točko na zapisnik. Če ne, potem tak zapisnik, kot je pred vami. Po tretjo točko, kratko poročilo odbora za izgradnjo hitre ceste v okviru tretje razvojne osi. Na seji Sveta Koroške regije smo izglasovali odbor, smo potrdili odbor za izgradnjo tretje razvojne osi. Odbor je imel sestanek, gradivo, zapisnik te seje odbora ste dobili. Odbor je pripravil izhodišča in seveda pripravili smo tudi na podlagi teh zapisnikov smo pripravili projektno nalogo za umestitev v prostor na posameznih odsekih od Slovengradca do Dravograda in Dravograda do Holmca. Na podlagi tega smo pridobili ponudbe in so bile že podpisane pogodbe oziroma naročilnice za to dodatno umestitev v prostor na podlagi obstoječih študij, pri čemer je evidentno, da smo na odboru sprejeli sklepe, ki so tudi pred vami, in sicer, da se umešča, da se poskuša oživiti pogodba za umestitev prostor med Slovengradcem in Dravogradom, da tam ustrajamo na umestitvi 4 pasovnice z izgradnjo 2 pasovnice v prvi fazi. Potem na odseku Dravograd-Slovengradec smo sprejeli sklep, da se umesti v prostor nova sodobna 2 pasovnica, od Poljane do Holmca pa rekonstrukcija obstoječe ceste. Na podlagi tega smo dobili ponudbe in že pripravljajo na linealu te študije umestitev prostor, tako da bi lahko v naslednjem mesecu z temi rezultati seznanili Ministrstvo za infrastrukturo in Ministrstvo za okolje. Seveda je zapisano, da je treba upoštevati pripombe, ki so jih posamezne občine dale, posamezne rešitve so že na vidiku, tako da računam, da bo to naš prispevek pripomogel k temu, da bo ministrstvo in DARS kot nosilc tega projekta upošteval te enostavnejše rešitve, ki so bistveno pocenjene, bistveno cenejše, seveda so pa takšne, ki omogočajo hitrejši razvoj Koroške regije. 15. oktobra bo tudi tule na posvet na temo tretje razvojne osi, katerim bodo predstavljene že te nekatere rešitve, ne pa še vse. Tako da odbor dela, stvari tečejo. Hrati smo v prejšnjem tednu predstavniki odbora seznanili DARS z temi
načinom dela. S tem načinom dela je bil seznanjen tudi predsednik vlade ob obisku letos poleti. Tako da poskušamo tudi časovno zadeve zapeljati, tako da bi čim prej imeli te rešitve oziroma izhodišča, s katerimi bi pripričali seveda ministrstvo za infrastrukturo, da da nalogo Darsu, da se te stvari loti hitreje. Hrati je še naslednja zadeva, na kateri bdi odbor, torej rekonstrukcija obstoječih cest, obnova obstoječih državnih in regionalnih cest in seveda pospešitev del na odseku Velenje Slovengradec, kjer je bila ekonomska študija že narejena, ki ne zadošča dokončnim odločitvam, potrebno bo upoštevati seveda tudi razvojni vidik, gospodarski vidik in vse ostale vidike, tako da bo odločitev nekje spomladi, kako obliko izgradnje hitre ceste bo od Velenja do Slovengradca in pričakuje seveda tudi, da bo umeščena v prostor umeščen v prostor odsek med avtocestnim križem in Velenjem nekje do spomladi naslednjega leta. Toliko za začetek, želi kdo še komentira, dajem v razpravo. Želi kdo še k temu kaj dodati? Če ne, potem predlagam, da nadaljujemo s takim tempom in s tako vsebino in da na nek način smo se seznanili z delom odbora za izgradnjo hitre ceste v okviru tretje razvojne osi. To pomeni, dajem sklep, da se je Svet Koroške regije seznanil s poročilom odbora za izgradnjo hitre ceste v okviru tretje razvojne osi. Dajem na glasovanje, želim do glasovanja. Vsi za. Hvala. Smo pri naslednji točki, točki 4. Soglasje za zaposlitev javnih uslužbencev v javnem zdravstvenem zavodu zdravstveno reševalni center Koroške, poročevalec Marijana Kašnik. Prosim za kratko obrazložitev. Hvala za besedo. Lahko prijete bliže, ker snemam. Hvala za besedo. Na podlagi splošnega dogovora za zavarovalnico za leto 2015, ki smo ga podpisali avgusta letošnjega leta, ugotavljamo, da v bistvu ne dosegamo kvote, ki nam je priznana. Poleg tega gre v mesecu novembru eden od naših zaposlenih v pokoj. Trenutna situacija je pač taka, da se soočamo z velikim številom nadur in zadelanih ur, kar vsekakor ni dobrodošlo, kajti utrujen reševalec ni dober reševalec. Zato vas prosim za soglasje, da zaposlušam. Hvala lepa. Želi kdo razpravljati na to temo? Ne želi, potem ja, jaz bi imam. Izvoli, Andrej. Ja, moram klopiti, ali? Ja. Je klopeno? Aha. Hvala za besedo, pozdravljeni. Čisto kratko bi želel pojasniti, na kjerem področju bo zdaj ta nadomestitev upokojitve, ali gre to za te nemoljne prevoze, ali gre za... Upokojitev je na nujno. NRV? Ne, ne nujno. NRV je nujno. Ja, ok, hvala. Hvala, še kdo? Če ne daje na glasovanje ta predlog, kdo je za sprejem, kdo je za... Sprejem soglasja za zaposlitev. Vsi za. Hvala. Smo pri točki 5. Sprejema gravitacijska območja urgentnega centra v splošni bolnišnici Slovengradec. Že kar nekaj časa se dogajajo, že kar nekaj let, stvari, ki prihajajo iz Ljubljane, stalno nas režejo na vseh področjih in vedno se moramo boriti za to, da skušamo ohraniti in izboljšati obstoječe stanje, ne pa ga poslabšati. Zaradi tega je seveda ta točka izjemno pomembna za splošno bolnišnico in za občane
ki smo v tem okviru Koroške regije in seveda tudi za ostale nekatere. Hkrati seveda je pa ta zadeva tudi na nek način povezana z tem urgentnimi centri in satelitskimi centri, ki na nek način so nas porezali, so zdaj nekje na stranskem tiru, ampak seveda urgentni center v splošni bolnišnici Slovenj Gradec je, kolikor je meni poznano, izgrajen in pripravljen za opremo. Več bo pa povedal gospod direktor, gospod Janez Lavre, prosim, izvolite, beseda je vaša. Hvala lepa. Lep pozdrav, vsem skupaj. Jaz se iskreno zahvaljujem, da smo dobili vabilo na tako pomembno srečanje kot je svet županov koroških občin, da lahko predstavimo nekoliko širšo problematiko, ki se dogaja na področju zdravstva in pa tujnih reševalnih prevozov, urgentnih centrov in vse skupaj. Ker je to gradivo že obravnaval svet naše bolnišnice, razumemo, da naše vodstvo je v Ljubljani in neposredno odgovorna je vlada, neposredno pa smo mi in ministrstvo za zdravje. In ker so sprejeli apel ministrstvo, da bo ponovno razmislil o tem predlogu, ki je posredovan v gradivo, sem se odločil, da obvestim tudi župane, ostale poslance, da se vsaj neka razprava opravi na to temo. Ne nazadnje, javnost in lokalno skupnost moramo informirati o vseh pomembnih spremembah, ki se v bodoče lahko zgodijo na tem prostoru, pa ne nazadnje, ne zato, ker ne bi želeli sodelovati pri rešitvah, ki so dobre za zdravje vsakega posameznika, ampak ker so lahko dolgoročno tudi zelo nevarne. Posebna skrb te metodologije velja ravno zaradi tega, ker je soglasje oziroma potrditev izvedel zdravstveni svet. Zdravstveni svet, veste, je najvišje strokovno posvetovalno telo ministrice za zdravje. In če nekdo da soglasje in to potrdi, pomeni, da je moralo vrsto postopkov preteči pred tem, da se je to sploh lahko potrdilo, zato ker vsaj 120 strani obrazov je potrebno izpolniti, da lahko sploh podaš vlogo na zdravstveni svet, da se potem da sploh začne ukvarjati s tem, nekako po par mesecih pa pride do odločanja na redni seji zdravstvenega sveta in to se je v prvem tednu avgusta res zgodilo. Z presenečenjem na strani 48 tega predloga, kjer je gravitacijsko območje Slovenije razdeljeno na posamezne urgentne centre. Pred 14 dnevi smo imeli sestanek na ministrstvu za zdravje, kjer smo morali predstaviti, kako bo delo v tem urgentnem centru potekalo. Čeprav je še veliko neznan, sem dvakrat na zapisnik in na magnetogram dal zaskrbljenost, zaradi tega so sicer zavrnili, da to je še delovno gradivo, pa da se še ne razpravlja jasnega odgovora na to, zakaj so se tako odločili, pa niso dali. Zato sem bil potem še bolj trdno prepričan, da je prav, da lokalno skupno seznanimo s tem problemom in da se pošle vsaj apel, če drugega ne, ker glede na to, da je to zdravstven svet, če potrdil, bo potrebno procedure verjetno ponoviti, da se to ne zgodi. Kot veste, je bolnišnica Slovenj Gradec po aktu o ustanovitvi ustanovljena za vse koroške občine in za občine Savinjsko-Šaleške regije, kar prinese gravitacijsko, če gledamo danes okrog 143 tisoč prebivalcev. Danes, če upoštevamo to spremenjeno gravitacijsko območje, sicer samo za urgenco, kot pravijo, pa samo še 55 tisoč ljudi. To pomeni, da se dolgoročno, praktično tudi omogoči razvoj in pa delovanje bolnišnice v takem obsegu. Če poznamo, da današnja zdravstvena zakonodaja to naj ne bi pomenilo kaj dosti, govorim, ni izkušen politik, strokovnjak z tega področja pa lahko postane zaskrbljen, zaradi tega, ker ko premeščaš pacienta, ki je kritično bolen, zagotovo ne more izraziti svoje želje, kateremu zdravniku se bo uspopilirano na pozdravi, takrat se pač odloča v urgenci in veliko ljudi sledi temu, da so ga dobro poskrbeli, ko je imel poškodbo ali hudo bolezensko stanje, tam se pozdravil tudi takrat, ko ima manjše žave, pa vendar jim potrebno pozdravil. Zato sem si dovolil za svojo ekipo to predstaviti tudi gospodu Tasiču in vam, da katero rečete na to temo, ki
po svoji moči ustrezno ukrepate v dobro in podučen razvoj bolnišnice Slovenjgrade in vseh nas poročcev, kamor pač gravitiramo in kjer se lahko zdravimo. Absolutno to ne želimo, da je strokovna debata o tem, ali je to dobro ali ne. To bo že povedala stroka, ampak za dolgoročni razvoj neke zdravstvene ustanove na takem področju, kaj je lahko takšna odločitev vitalnega pomena. Kaj ti ne nazadnje, to pomeni, da se verjetno investicija v objekte, ki so potrebni, sploh kirurški blok nadaljne obnove, končuje, pa vendar v proračunu 16-17 dobivamo dodatno 9 milijonov za opremo in smo nekje na polovici tistega, kar smo leta 2010 s podpisom pogodbe po gradnja uresničil. Urgentni center bo začel delovati, kakšno bo natančno delo še ne vemo. Trudimo se, da bomo v bolnišnici naredili vse, kar je v naši moči, da ostane vsaj v takim nivoju, kot je zdaj. Kako se bo vključevala tu primarna zdravstvena ravnanje vsvoda, stvar stroke in pa ustanovitelja in plačnika. Tukaj žal nekih jasnih navodil še ni sploh s strani plačnika, nekaj je zelo, zelo pasiven in podraža samo to, da ga pač briga, kaj dosti za nas, za varovance, ne nazadnje, ko bi morali oni, ker imajo vse zdravstvene podatke o tem, kakšno je zdravstveno stanje posameznikov na področnih regijah, aktivno sodelovati pri tem, kako se bo ta mreža postavljena v bodoče in kako se bo ta urgentna služba izvaja. Hvala lepa. Hvala lepa. Želi kdo od strokovnih še kaj dodati na to temo? Izvoli. Ta dopis že davno dali zahtevo po tem in maj na ministrstvu, tako da lahko še enkrat damo, ampak mislim, da smo dali vse občine Mežiške doline, to je ena zadeva. Druga zadeva je pa, poglejte, gre spet za razbijanje Koroške kot regije. Dravsko dolino priključuje urgentnemu centru Maribor, pomeni gre za delitev, kakršenkoli predlog pride iz Ljubljane, v glavnem v zadnje čase prihajajo predlogi, ki niso v korist Koroški regiji. Že skupina, člani delovne skupine, ko gledam, kdo so člani delovne skupine, vse, ko vidiš članstvo v delovne skupini, ni čudno, da je prišlo do tega, da se je to zdaj v bistvu razdelilo oziroma se je zmanjšalo na dobro tretjino pokritost z urgentnim centrom iz Slovenjgradca. Iz števila, ki spada, se vidi in nobenega predstavnika ni v delovni skupini in delovni skupini so predstavniki iz Celja in Maribora in jasno, da vsak išče svoje prednosti, ne išče pa prednosti za celoto in optimizacije za občane na tiste, kateri sledi. Mi smo pripravili oziroma pripravljamo en oster dopis za našim dnem na ministrstvo, v katerem bomo zahtevali, da ostane Koroška kot celovita in da je urgentni center organiziran
gravitacijsko, tako kot je bil v preteklosti, tako kot je tudi zasnovana bolnišnica v Slovenj Gradec. Dajmo razpravo, izvolite. Želi kdo razpravljati. Ali mi spri. Predsedujoči, lep pozdrav v imenu občine Radlje Dravi. Predvsem bi rad opozoril na to, da gospod ni bil predstavnik stroke, kot si povedal in dal besedo. Ne, ampak je gospod predstavnik politike, če sem prav razumel, torej razpravljate v imenu poslanca, gospoda Ranca. Razpravljam zgolj, da bi bilo pravilno, da se pač politika kot se vi nekako odločite. Ne, čakajte. Mi moramo zdaj najprej protokol razpisati. Torej, vi ste predstavnik s pooblastilom predvidevam poslanca Ranca. Torej, ko nazivaš stroko, prosim, da se upravičuje. Gospoda predstaviš kot namestnika poslanca. Okay. Vedno bolj se mi zdi, da je Milan Kamnik, naš kantavtor Koroški, bil skoraj pol Nostradamusa ali pa vse jasnovidec, ko je pred 20 leti napisal v pesmi Ibržnik, da nam hoče vse pobrat. Moram ga vam samo spomniti, da bo še k temu besedilo poskušal dati, da nam bo še špital pobrali. Torej, nadaljuje se razgradnja drugega nivoja lokalne samouprave, ki smo si jo Korošci zelo lepo zastavili in zelo lepo tudi zapisali. In celo v državnem zboru je leta 2000 bil sprejet zakon, bil v drugi obravnavi predlagan zakon o Koroški legiji. Še danes nam je lahko žal, da takrat ni bilo toliko politične moči ali pa modrosti, da bi se lahko ta zakon sprejel, danes se ne bi rabili ukvarjati več s temi vprašanji. Torej, še enkrat, nadaljuje se razgradnja drugega nivoja lokalne samouprave. Verjamem, da po državi v roku enih 4-5 vlad, upam, da bojo te vse polne mandate izpeljale, uspelo do konca razgraditi to drugi nivo lokalne samouprave in verjamem, da bodo tudi uspešne. Kako se bo pa to odrazilo na lokalnem nivoju, potem pa bomo pa sami videli. Jaz mislim, da se pridružujem tudi predsedujoči tebi, da je potrebno zelo ostro nastopiti proti nadaljni razgradnji drugega nivoja lokalne samouprave, ki bi si ga lahko v Ljubljani vzeli kot vzor, tako kot smo se ga lotili na Koroški. Hvala pa se, absolutno strinjam, Alen, s tabo. Res je pa smisel, da še bo kdo od stroke še dodal kaj zaravno. Še kdo želi. Andrej, izvoli. Ja, seveda, absolutno podpiramo protestno pismo. Predvsem pa se mi zdi, da bi bilo treba morda ga podkrepiti še z tem, kar nam je podal v razpravi direktor bolnice gospod Lavre. Ker sklicujemo se zdaj samo na statut mesta občine, v statut splošne bolnišnice Slovenj Gradec. Ne vem, ali imamo še morda kakvo argumentacijo, ki bi govorila v prid temu, da ta sklep zdravstvenega sveta skupijamo, ali to samo statut in pa tisti strokovni argumenti, ki jih je navedel direktor. Jaz bi to pismo morda stalo še malo bolj ostro in da dodal strokovno argumentacijo, koliko je pač lahko dobimo. Postavila se mi tudi vprašanje, kako je zdravstveni svet odločal na podlagi kakih strokovnih kriterijev, da je sprejel takšno delitev. In ali imamo mi v tem zdravstvenem svetu tudi svoje predstavnike. Hvala. Hvala lepa. To protestno pismo in zahtevo bomo zaostrili v skladu z tem in jaz bi prosil, da pomagamo, da pomagate tudi po strokovni plati pri pripravi tega dopisa. Mi bomo ostrino, že dodali zraven stroko, bote dali vi, mi bomo pa ostrino, kar je potrebno. Še kdo želi? Izvoli. Zdaj, ko govorimo že o vsebini tega protestnega pisma, mogoče samo pozoro na napako, ki so avtori, da je jo avtori zapisali v prvem postavku. Ne gre samo za to, da se priključi občina Radlje k emergentnemu centru, pa upravna enota. Dravska dolina, se sem rekel. Napisano je napačno, to hočem reči, da ne bomo izpadli neprofesionalno, tako kot marsikdo drugi, ampak to je manj pomembno, to, kar je kolega Šas povedal.
da je potrebno sad tu argumentirati, stvari tudi pazalce. Jaz pa seveda upozoril še na eno zadevo, to kar je direktor Daure izpostavil, da ima to dolgoročne posledice tudi za sam status regije in pa seveda same bolnišnice. Upozoril bi na eno dejstvo, kar jaz mislim, da nekateri odlični poznavci zdravstvenega sistema imajo te podatke, da še sedaj se z ogromnih delov Koroške veliko občanov gravitira izven naše bolnišnice. To se pravi, da iščejo svojo zdravstveno pomoč na sekundarni ravni ali v Celju, ali v Mariboru, ali še celo kje druge. Tako da bi bilo potrebno tudi pri nas v domači hiši kaj pomesti in sicer z vodstvi zdravstvenih domov in z približno, ne vem, okrog 30-35 zdravnikov koncesionarjev, ki so mogoče nekateri tudi motivirani, kam pošiljajo na specialistične preglede posamezne zavarovance. Jaz mislim, da me to zelo skrbi in tudi vodstvo bolnišnice lahko to zelo skrbi, da danes se, tako kot se nihče ni pričakoval, da se ravnatelji srednji šol trudijo za otroke, kam se vpisujejo, kam se študenti vpisujejo, se trudijo tudi nekateri, kam pošiljajo svoje zavarovance, kot osebni zdravniki, paciente. Te podatki so zagotovo strokovno podkrepljeni. Jaz zagotovo vem, da na Zavod za zdravstveno zavarovanje in naši območni enoti razpolagajo s temi podatki. Danes v zadnjih tednih se veliko govori o enem dodatnem opredeljevanju, kar načelno ne nasprotujem, tako imenovanih e-receptih. Za božjo voljo vse želijo spremljati, vse želijo obvladovati po tistih najbolj relevantnih zadevah, kaj se pa seveda te premike dogajajo, se pa seveda tudi dogaja odliv našega zdravstvenega denarja v bolnišnici, ki je bila zgrajena 60-70 let nazaj, takšna kot je, ampak ima 120-letno tradicijo, da ni bila zgrajena slučajno, ampak je bila zgrajena zaradi potreb. To se pravi, mislim, da bi bilo potrebno na to opozoriti, če rezimiram, vodstva naših štirih zdravstvenih domov in tudi koncesionarjev v zvezi z napotitvijo specialističnih pregledov, tam, kjer je možno, da se sedaj vendarle iščejo storitve tu, ker imamo in odličen kader in v zadnjih letih zelo dobro tehnično opremo, zelo dobro diagnostično opremo, da se jasno izrazim. Naslednja zadeva pa sedaj je, da smo v Sloveniji, nisem poznal od tega, ampak v urgentne centre zaradi projekta, ki smo ga kupili iz Evropske unije in dobili veliko sredstev, tudi mi na Koroškem vložili veliko v ta urgentni center. To je urgentni center, če prav vem, je edini, ki ima operativno izgrajen z vsemi tehničnimi dovolenji helioport. V Ljubljani to še ne gradijo, ali pa so tih pred koncem. To pomeni, da je bilo ogromno vloženega in ogromno vloženih sredstev v to in helioport, če se spomnite, ki smo imeli pred kakšnim mesecem nazaj v Slovengradcu predstavitev strani kompetentnih predstavnic ministrstva za zdravje, ki so nam predstavljali to urgentno službo na Koroškem, za eno besedo ni bilo izpostavilo to vprašanje, kar je direktor Lavre rekel, da so to tako pomembne stvari, da jih mora strokovni svet za nekakšnimi močnimi argumenti seveda tudi potem zagovarjati, če obstajajo podatke. Pa takrat nihče ni govoril o te vrsti spremembe gravitacije. Sam pa sem izpostavil, kako je v služi urgentnih centrov Slovenije vključeno tudi helikoptersko reševanje. Mi smo streljali stran od avstrijske Koroške, pa ne bomo uporabili število helikopter, ki jih imajo, ker ne vem natančno, ampak jih imajo samo na avstrijske Koroške približno 850. Tisoč zavarovancev nekajkrat več kot Republika Slovenija pod okriljem ministrstva za obrambo in ministrstva za notranje zadeve. Ker mi samih civilnih helikopterjev za reševanje nimamo. Kljub temu, da je bilo 8, 10, 12 let nazaj zelo daleč nared projekt razpisa tovrstnega helikopterskega reševanja. In če ste spomnite, gospod Petrič rekla, to pa imamo že dodelan sistem med slovensko ministrstvo za obrambo in pa ministrstvo za notranje zadeve. Sami pa vemo, da Evropska unija tudi v perspektivi ne dovoljuje tovrstne organizacije znotraj vojaških ali policijskih sistemov.
Hvala. Ko je? Hvala lepa. Ena zadeva, ki si jo omenil, je zadeva, ki jo moramo sami narediti, oziroma stroka je mora narediti, Koroška mora narediti to, kar si pošiljanje na specialistične preglede. Izvoli, Tomaš. Hvala, lepo zdrav vsem prisotnim, tudi imen občine Ravne. Jaz bi tu se vprašal v te razprave, no, ki je direktor želel pa predsedujoči suda pravilno in potrebno umestil na svet Koroške regije. Bi vprašal, glede na to, da je pred kratkim potekala relativno burna javna razprava in tudi razprava na mnogih organih glede nujne medicinske pomoči na primarni ravni, pa tudi izkoriščam sta prisotnost direktorice ZRCK-ja, ali to kaj povezano, ta poteza tega dokumenta, torej enotne metodologije organizacije urgentnih centrov Republike Slovenije s takratnim dogajanjem, takrat, no, najprej vsi dobro veste, smo nekako uspeli v prizadevanjih, da niso siromašili torej primarne ravni, vse za Mežiško dolino govorim, za tem urgentnim oziroma prehospitalne enoto na Ravnah. Takrat se je zdelo, da je veliko ministrstvo relativno sinhronizirano glede urgence z bolnišnico. Bolnišnica je razumela naše težave, vendar nekako je bilo to z roko v roki predstavljeno. Sedaj pa je zgodba se bi ravno nasprotna, da je ministrstvo obrnilo hrbet, ali ne vem, če lahko rečem, zabilo nož v hrbet bolnišnici in posredno so tudi nam, ki se nekoliko bolj ukvarjamo so s primarno ravnjo zdravstva in so siromašijo posredno tudi Mežiško dolino oziroma celotno Koroško regijo, kajti z siromašenjem programom so da bo stroka nazadovala in so da vsega bo manj in bomo seveda tudi mi vsi skupaj na slabšem, čeprav v tem trenutku še ne spadamo pod gravitacijsko območje, torej tako Radlje pa Velenje. Zato sprašujem na direktorja oziroma tudi direktorico, ali ta enotna metodologija organizacije urgentnih centrov vpliva kakorkoli tudi na primarno raven, za katero smo, kot rečeno, pred kratkim izbojevali, po mojem mnenju, vse bitko, ne še vojne, kajte na ministrstvo so zdaj spoznali po tem, da se nekaj namislijo, in skušajo to pojaviti. Neslučajno vedno gre v smer neke centralizacije in kot ste sami že ugotovili, neslučajno vedno gre v smer siromašenja Koroške regije, očitno so da glede na to, da tudi regionalizacija, glede na to, da smo nek politični organ, da tudi tem govorimo, ni v politični agendi iz zadnjih nekaj let, jih sva najbrž to ne zanima in zdravljajo teren za to, da ali ne bodo nikoli uvedli regiji kot političnih ali policijskih enot, ali pa stekako, da ne bodo uvedli Koroške, kajti v trenutku, ko smo zgubili policijsko upravo v Slovengradcu za Koroško regijo, seveda se je začela spirala navzdol in pred nami je zopet en dokument, ki se domači v tem primeru našo srednjo zdravstveno inštitucijo, Splošna bolnišnica Slovengradec, zato so da podpiram, da to tu vedno obravnavamo, take stvari. In na primarni ravni smo bili uspešni, zelo, bo rekli, kateri isti ljudje tokrat siromašijo sekundarno raven, in upam, da bomo podobno uspešni. Takrat pa je bilo potrebno veliko akcije od zbiranja podpisov prebivalcev do angažmaja županov in vseh tudi strokovnih akterjev, da smo nekako takrat dosegli, da se dobro veste, kaj se ni zgodilo. Teda sem to vprašanje direktor, no, ko ste nekaj zahrti tu, da predlavamo nekaj pult, bolj špatic naslednjič, organizirajte tu, govoriški pult, no, bolj vidni, tedi. Tudi to vprašanje, da to kaj povezano, oziroma, zakaj je po vašem ceni prišli do tega zasuka na ministrstvo? Da smo mogoče mi kaj krivi, ne, da smo tisto biti, kako razborimo. Hvala. Hvala lepa. Jaz ne vem, kdo bi bil za to kriv. To je pač predlog, ki so ga predstavili, jaz niti ne vem, kak je ta predlog nastajal. So da izgovorijo, da se stavko sudi, da se to je samo še en delovni dokument, ampak glede na to, da je to še potrebil zdravstveni svet, ne verjali, da samo delovni dokument. Tudi ta dokument za lahko se temo ni seveda najstrokovno, verjetno politično, ker to, kako to gre, vsi vemo. Je pa seveda absolutno čas, da se tudi strokovno pogovorimo s primarno ravnjo in v tem tednu in prejšnjem tednu sem že imel veliko pogovorov, da pripravimo eno stresen model, tako se bo primarno nivo vključilo delo urgentnega centra. To je predvsem strokovno vprašanje, ki ga bomo rešili. Ta teden imam sestanek tudi z novim direktorcem ZRCK-ja in strokovnim vodjo, tako da imamo rešitve, da vsekako mora biti to boljše za paciente. Tako kot je moj gospod po moje desni prej povedal, absolutno je pomembno, da se tudi politično zagovarja urgentni center Ravne,
kako se ga bo za 300 dni predstavljala, kako se ga bo že imenovalo, zato ker je glede na adaptacijo, glede na način dela, da se spodbudilo potrebno. Ne na zadnje, že leta 2011 smo zbili s Tomarušičem bili zelo blizu kompromisa, da potrebujemo dva močna satelita v njihovem centru, in sicer Radlje in Ravne. Da pa je to ena računljiva politika v zadnje, pa dejstvo, zato ker če že niti to kazuma nismo imeli, da bi če že Radlje so 22 km dlje do urgentnega centra Maribor po Slovenj Radec. In ob vseh naravnih nesrečah in ob žledu je bila tam cesta najbolj poškodovana in največje ovire so bile v tistem spodnjem delu proti Pari, ko je bila predrava upravljena in poslednjiva na plazovi in takrat tam so bili odrezani. Poličica Sangajca je bila vedno v teh zadnjih dveh velikih naravnih nesrečah odrezana in po cesti od vseh teh vitalnih centrov večjih mest, razen proti Avstriji. In pa seveda zdaj, kar imamo heliport, smo varni, da lahko kritično moje pacijente kada prvo premeščamo drugam. Hvala lepa za odgovor. Še kdo želi? Če ne, izvoli. No, ko se želimo odprt, to diskusijo bi lahko tudi odprt. Za isto tematiko. Moram reči, da mi je danes ta prispodoba o jasnovici zelo zanimiva. Ne? A veste, ko sem se peljal v Prevalje na prvi sestanek sveta Koroške, sem poslušal seveda Koroški radio in na Koroškem radiju je ravno gospod Ranc odgovarjal Markotu na vprašanja v zvezi z zamenjavo sveta bolnice na sredi mandata, ki seveda apsolutno niso politično motivirane. In zdaj, ko je gospod se predstavil kot njegov pooblaščenec, se mi nekak ne da, ne gre mi iz glave ta logika jasnovidnosti, da seveda, ko pripraviš dokument, ki se je imenoval v primeru policijske uprave Libra in ko si ga tako pripravljal v tajnosti, si potem seveda moral najprej zamenjati vse tiste, ki bodo odločevali in se strinjali s tem predlogom. Tako kot se je tudi na policijski upravi Slovenj Gradca zamenjali ljudi in so se postavili tisti ljudje, ki so potem odobrili takšen projekt, tako verjamem, da se je tudi zdaj v svetu zavoda bolnice naredila zamenjava, da bodo seveda, ko bodo prišli ti dokumenti v svet zavoda, bodo ta svet zavoda, ker z predstavniki iz imenovanih, iz predstavniška, torej iz ministrstva kot ustanovitelja vlade, seveda potrdili ta projekt kot odličen in tako lahko verjetno z nekim minimumom jasnovidnosti ocenjujemo, da smo to bitko že zgubili, tako da verjamem, da bo protestno pismo, vsaj v tem primeru, ko gre za zdravje in življenje ljudi, bistveno drugače moralo odmevati, kot je odmevalo takratno protestno pismo, ko se je od nas postavljala policijska uprava iz Slovenjanca. Hvala, se apsolutno strinjam s tem. Še kdo želi dodati? Če ne, potem zaključimo, pripravili bomo protestno pismo z zahtevo, z resno zahtevo in za argumentacijo. Tako da upam, da bomo vsaj tu uspešni. Jaz predlagam samo to, da zahtevamo tudi poročilo od območne enote Zavoda za zdravstveno zavarovanje za odliv naših zavarovancev v druge. V redu. To pomeni, predlagam sprejem sklepa. Svet Koroške regije nasprotuje spremembi gravitacijske območja urgentnega centra v splošni bolnišnici Slovenj Gradec, ki ne dovoljuje deliti regije. Zato Svet Koroške regije posreduje protestno pismo z zahtevami na pristojno ministrstvo kot sklep in drugi sklep, da se pridobijo podatki o odlivu na specialistične preglede, tako kot se predlaga v druge bolnišnice. Kdo je za? Vsi za. Hvala lepa. Hvala lepa. Smo pod točko razno, želi še pod točko razno. Če ni kaj pod točko razno.